naše krajevne skupnosti. Spoštovani gledalci in gledalke Studia Bistrica, lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji vam bomo pobliže predstavili krajevno skupnost Leskovec Stari Log. Dobrodošli v naši krajevni skupnosti Leskovec Stari Log. Naša krajevna skupnost je sestavljena iz dveh krajev, katera sta že v našem imenu. Imamo cirka 850 prebivalcev in smo ena manjših krajevnih skupnosti v naši občini, čeprav se pri nas tudi kar veliko stvari dogaja. Do sedaj smo imeli, glede na to, da smo kar finančno omejeni, smo do sedaj izvajali bolj sanacije cestišč, čiščenje jarkov, nismo še prišli v večje faze investicij, katere imamo v namen narediti prihodnje. Sedaj se pospešeno pripravljamo na krajevni praznik, kateri bo prva 2 vikenda v oktobru. Vsako leto priredimo sedaj pustno rajanje za otroke. Večje investicije, ki bodo prišle v plan v našem kraju, sedaj bo ena preplastitev ceste ob železnici skupaj v sodelovanju z občino. Tam bomo potem uredili tudi javno razsvetljavo. V našem planu imamo narediti še javno razsvetljavo še v 2 manjkajočih ulicah, kjer še javne razsvetljave ni. Imamo v mislih tudi ureditev igrišča, potem pa veliko se damo na nekakšna druženja. Zelo dobro sodelujemo z našimi 3 društvi, Turistično društvo Ajda, Društvo upokojencev Leskovec Stari Log in Kulturno-umetniško društvo Sloga Leskovec Stari Log. Sedaj se pa tudi pospešeno dogovarjamo za obeležitev naslednjega krajevnega praznika, kajti takrat naša krajevna skupnost praznuje 50 let. Eno izmed najbolj dejavnih društev v kraju je Društvo upokojencev Leskovec Stari Log, ki je bilo ustanovljeno konec leta 2003. 15 let je bil predsednik Alojz Gačnik, leta 2018 pa je vodenje društva prevzela Alenka Narobe. Kot članica krajevne skupnosti in v bistvu tudi predsednica Društva upokojencev Leskovec Stari Log moram povedati, da v našem društvu stremimo k temu, da sodelujemo z našimi krajani in z člani naših ostalih društev. Društvo upokojencev Leskovec Stari Log šteje 150 članov in ima 3 sekcije. Sekcija pikadistov in kegljačev so sicer trenutno na počitnicah in začnejo za svojimi dejavnosti v mesecu septembru, ampak naša sekcija rokodelk je aktivna skozi vse leto in moram reči, da se sedaj že aktivno pripravlja na obdaritev naših otrok iz našega vrtca v mesecu decembru. Njihovi izdelki so tudi tukaj za nami, si lahko pogledate. Drugače ima naše društvo zelo pester program delovanja skozi vse leto. Sedaj se v našem društvu že aktivno pripravljamo na naš krajevni praznik, kjer Društvo upokojencev vsako leto priredi večer ljudskega petja in moram reči, da je zelo dobro obiskan. Poleg tega bomo imeli pa še takih malo bolj svobodnih dejavnosti nekaj, in sicer vsak mesec se ob petkih srečujemo tako čisto neformalno z našimi člani, ob klepetu, športnih igrah. V mesecu septembru se bomo z našimi člani podali še s turistično agencijo Relax na letovanje na Brač, kjer se imamo vsako leto res odlično. Drugače pa je v našem programu do konca leta še planirano organizirano martinovanje za naše člane. V decembru priredimo še nekaj delavnic, in sicer izdelava venčkov, druženje ob klepetu, potem vsako leto obdarimo naše člane, ki so bolni in se ne morejo udeleževati naših prireditev na domu za skromnim darilcem. In to je v bistvu potem proti koncu leta skoraj vse, razen še našo predsilvestrovanje za člane, z čimer tudi zaključimo naš letni program.
K širši prepoznavnosti kraja je veliko pripomoglo turistično društvo Ajda, društvo za prirejanje in prikaz starih običajev. Zelo dejavni so predvsem na področju ohranjanja stare kulturne dediščine. Mi smo turistično društvo Ajda, delujemo v okviru krajevne skupnosti Leskovec Stari Log, imamo 47 članov društva. Ukvarjamo se s prirejanjem in prikazom starih običajev, kar nam to zelo dobro uspeva. V zadnjem času, vsaj zadnjo leto, smo se lotili tudi restavriranja starih pripomočkov, ki so uporabljali na kmetijah naših domačij. Letos smo pa se lotili enega posebnega projekta, to so žrmlje z pokončnimi kamni, ki so nekaj posebnega. To žrmlje je bilo popolnoma uničeno, mi smo ga čisto obnovili. Hoteli smo ohraniti tisti stari del, da ima izgled tako, kot je to nekoč izgledalo. Zdaj smo nekje v končni fazi, 90% tega projekta, bomo pa v naslednjih dneh, oziroma tam mislim, da do podob bistriških domačij, da bomo ta projekt zaključili. Striktno bomo v projektu uporabili za koruzno zrnje. Ne bomo zdaj mešali pšeničnega in ajde, zato ker smo mi tudi v osnovi z projektom, ko nastopamo, imamo zgodbo od koruznega zrna do koruzne moke. Tako da projekt nam je nekaj posebnega, ki je tudi skoraj ga ni, koliko smo poizvedovali, najti v Evropi. V njega smo vložili ogromno, okrog 550 ur, imamo še nekaj za dokončati, tako da je projekt za nas izredne vrednosti. Ostal bo na tem mestu, ker smo mi uredili kot neki razstavni pano, da lahko domačini ob vsakem trenutku obiščajo naš prostor tu in si ogledajo te stvari, ki so jih darovali. Restavriranje ni ravno enostavna zadeva. Če hočete te projekte, to je bilo uničeno, popolnoma spraviti v tako fazo, da izgledajo zdaj kot novi, je potrebno veliko dela, veliko potrpljenja. Pa tudi tehnologijo samega restauriranja sem se naučil v Mariboru pri prijateljih, ki so se s tem ukvarjali. Tako da lahko tu med drugim tu vidite en sod leseni, ki nam je sosed tu podaril. Bomo ga uporabili tu kot pomožno mizo in tako dalje. Tako da vidite, da so naši projekti res nekaj izrednega. Mi imamo ta projekt restauriranja, ki ga tukaj vidite, tudi nastopamo navzven na raznih prireditvah. Predvsem se poslužujemo oziroma delamo usluge posameznim šolam. Delamo ta projekt tudi na podobah bistriških domačij. Če nas pokličejo oziroma imamo povezave kje drugod, se tudi udeležimo tega in prikažemo to. Letos smo prvič gostili v krajevni skupnosti turiste. Aktiv kmečkih žena Goričko nas je prosilo, če bi lahko nas obiskali z turističnim avtobusom, ker je bilo okrog 30 teh kmečkih žena. Mi smo jih gostili tu, priredili smo jim prikaz 5 starih kmečkih obrti. To je pletarstvo, beli zeleni program, polje kovačija, zgodba od koruznega drna do koruzne moke, klepanje starih orodij in pa imeli smo še na koncu izdelava ročajev za kmečka orodja. Tako da v bistvu smo zajeli vse tisto osnovo, kar je ljudi zanimalo. Spoštovani gledalci in gledalke, upam, da ste izvedeli marsikaj zanimivega o krajevni skupnosti Leskovec Stari Log. Prihodnjič pa se vidimo na Spodnji Poskavi. Naše krajevne skupnosti.